Živijo, sem Marko Milič, ambasador prostovoljcev. Če si starejši kot 18 let, ne glede na to, katerega poklica, kuhar, pilot, športnik, karkoli, samo da imaš rad košarko, pridruži se nam, kajti Evropsko prvenstvo poleti se bliža. Tukaj v Sloveniji poskrbimo za to, da ne bodo naši samo osvojili medalje, ampak da se bodo vsi turisti zapolnili prijaznih ljudi pri nas doma. Rabimo te.